Zdravo, sem Nataša Dremelj, prihajam iz podjetja S&T, iz oddelka za razvoj kadrov in ja, to je tudi moja glavna naloga, da razvijam zaposlene v podjetju in s tem si pomagamo tudi z SDI orodjem. Ker kaj ti pomaga razvoj, če zares sam sebe ne poznaš, če ne poznaš svoje motivacije? In to je tudi bistveno, zakaj mi je to orodje všeč, ker mogoče človeku, da spozna svojo platformo, svoje bistvo, od kje se lahko udrine in je res uspešen. Ne da fejka in poskuša biti podoben nekomu drugemu. Ne. Hkrati, ko poznaš sebe, ti omogoča, da prepoznaš tudi druge in se jim prilagajaš na način, ki je mogoče njim bližje. Ne. Jaz temu rečem zmeri svojim udeležencama, ne, da se dajo na tisto frekvenco, da jih človek zares sliši. Ne. Tako da jaz mislim, da je to vse splošno uporabno orodje. Ne. Jaz verjamem, da ga v moji udeleženci uporabljajo tudi doma. Ne. Sicer po mojih izkušnjah tam najtežjih. Dejansko to upeljujemo v podjetje. No. Zato se zboljša komunikacija in posledice so boljši rezultati. No. Tukaj to ni dvoma. Ne. Hvala lepa.